že peto leto zapored na Mariborski fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko pripravljajo medijski dan. Svoje ideje, rešitve, kreativnost, inovativnost in angažiranost bodo namreč predstavili naslednji teden, že danes pa tudi več o izzivih, ki mlade z izobrazbo z tega področja čakajo. Lep pozdrav medijcem. Za sam začetek morda, zakaj študij medijskih komunikacij, glede na to, da sta študentki tik pred zaključkom prvega dela študija, zakaj ste se za to odločili, Aleksandra? Ja, jaz sem že na drugem delu, tako da drugač pa prej sem študirala nekaj čist družboslovno usmerjenega, ugotovila sem, da to ni za mene in sem rekla, gremo probati. Nikoli mi ni bilo žal, super mi je bilo, tako da bi se odločila še enkrat, absolutno. Kakšna znanja ti dejansko da? V veliki večini, na primer, mediji, avtomatsko predstavljam delo na televiziji, radiju in tu se zaključi. Pa vendarle je spekter znanj precej širok. Ja, spekter znanj, ki jih tu dobimo, je precej širok. Do zdaj sem naučila, pa preizkusila celo, mislim, da več področji medij, kot sem si predstavljala na začetku, ko sem se vpisala, zato ker spoznamo, kako se vodi oddaja, kako se snema oddaja, kako se oblikuje, naprimer, logotip, celotna grafična podoba, katero sem tudi pol naredila za diplomo na prvi stopnji medijskih komunikacij. Potem smo izdelovali spletne strani. Dobimo tudi kritičen pogled na medije. Mislim, da se naučimo dosti stvari. Jaka, kako uspešni so študentje medijskih komunikacij, mariborski študentje medijskih komunikacij? Veliko večino srečujemo tudi izven same fakultete, izven samega izobraževalnega okolja. No, to čisto odvisno od generacije do generacije se zelo menjava. Je pa res, da je zelo veselje videti sodelavce oziroma sošolce, pa tudi mlajše študente, ki so že zaključili pri meni, pri ostalih kolegih, ki pravzaprav dela, ki se pojavljajo, ko pravzaprav iščeš kontakte v posameznih podjetjih, vidiš, da so oni tam na drugi strani. In pravzaprav to je res veselje. Zdaj, uspešnost, koliko ima vsak sam neke želje po nekem področju, toliko se potem tudi prilagodi, poskuša dobiti več znanja in podobne stvari, tako da ni zdaj, da bi bilo tukaj omejeno karkoli. Glede na širok spekter znanja, ki ga imajo, se da priti marsikje v končni fazi, ne vem, na Arnesu delajo na Futuri kot največji oglaševalski agenciji, potem so, ne vem, glasbeni producenti, skratka, širok spekter znanja, ki ga lahko zajamejo in pravzaprav se tudi posod najdejo. Tudi, ne vem, zjutraj, ko grem v službo, avto, radio, preklapljam med postajami, medic in je pravo veselje priti potem v službo. No, konec koncev pa tudi samo oblikovanje. Vse, kar je okoli nas, kar radi pogledamo, je ponavadi nekdo zakrivil to obliko tudi na tem področju. Iskanje ali pa popraševanje po diplomantih ali pa magistrantih, doktorantih samih medijskih komunikacij je, ali vendarle, če hoče človek uspet, mora čez meje naše ljube male države? Zdaj čisto odvisno od interesov, seveda. Zaželjeno je mogoče tudi iti čez meje, zdaj glede na to, da znanje jezikov bolj kot nedan danes ni več problem, večina nas že obvlada vsekako angleščino, se lahko, da se pa tudi pri nas, seveda. Nekako bolonski proces namreč spodbuja vas mlade k izmenjavi, k prehajanju na druge fakultete. So to vrstne izkušnje? Je v tujini naprimer kaj več kot tu oziroma kaj ti naprimer to da konkretno pri tem študiju? Ja, ful spodbujajo. Mislim, imamo, kaj so zdaj te Erasmus povezave, jaz sem osebno že bila, tako da in je bilo super, sem bila vesela, navdušena. Se spodbuja se tudi prakse v tujini, lahko si sam poiščeš, če se dogovoriš s kako firmo iz tujine, kjerkoli, drugače pa ima tudi ta program, sam nabor enih podjetij, pri katerih se lahko dela, tako da je, spodbuja se zelo. Tako tudi na medijskem dnevu boste marsikaj predstavili, še preden rečemo kaj več o njem, pa čas, da si privoščimo nagradno igro. Ja, podjetje McDonald's je danes priskrbilo nagrado za vas in sicer darilna bona za zajtrk v McDonald'su. Niž 90 93 60 32 je telefonska številka našega profesorja abecednika. Najbolje, da mu kar potrkamo na okno. Sprašuje pa nas po besedi za šolanje zlasti na višji ali pa na visoki šoli.
In črka D kot Dravograd je že dana. Besedo s šestimi črkami, torej iščemo. Črka D kot Dravograd je že razkrita. Profesor Abecednik pa nas sprašuje po besedi za šolanje, zlasti na višji ali pa visoki šoli. Lep pozdrav, kdo je z nami? Paula. Paula, pozdravljeni. Katero črko nam dajete na voljo? Kot rečeno, črka D kot Dravograd je že znana. Iščemo pa besedo, ki orisuje šolanje, zlasti na višji ali pa visoki šoli. A. A kot Ankaran. Kaj pravi profesor Abecednik na črko A? Pravi, da je ni. Žal, Paula, več sreče prihodnič. Nič 90, 93, 60, 32 je telefonska številka profesora Abecednika. Kot rečeno, iščemo besedo za šolanje na višji ali pa visoki šoli. In črka D kot Dravograd iz same besede je že znana. Črke A pa v tej besedi s šestimi črkami ni. Lep pozdrav, kdo je z nami? Dobar dan, Tatjana, tukaj. Tatjana, pozdravljeni. Tatjana, katero črko dajete profesora Abecedniku na voljo? U. U kot unec. Kakor Urugvaj. Tako. Pravi, da je črka U je v sami besedi, ki je orisuje šolanje na višji ali pa visoki šoli. Katero črko dajete naslednjo ali boste kar ugibali? Študij. Študij. Tako, to je črka, po kateri je profesor Abecednik spraševal v tem jutru. Kot rečeno je to šolanje zlasti na višji ali pa visoki šoli. Čestitke. Vaša sta bona za zajtrk v McDonald'su, dober tek in o študiju medijskih komunikacij smo prej kakšno rekli. Apel podobo na ogled postavi in tudi medici jo postavljate peto leto zapored, tretje leto tudi z samim filmskim festivalom, ki poteka v sklopu medijskega dne. Kaj vse bo možno doživeti, čeprav je medijski dan, pa sta dva? Imamo tudi pač, to je presenečenje. Tako, medijski dan v 48 urah. Glede na to, da smo se pogovarjali prav o teh kariernih izzivih, pa lahko začnemo pravzaprav z drugim dnem, kjer bomo začeli z okroglo mizo. Nekdanji študenti medijskih komunikacij, ki so na svojih področjih že dosegli določene uspehe, ki so prepoznavni, bodo prišli v goste, bomo se pogovarjali o njihovih karierah, o njihovih kariernih poteh, tako da to bi znalo biti še posebej zanimivo. Potem bodo seveda predavanja, oblikovanje, produkcija, social branding. V goste pride direktorica Golden Drama, da predstavi ozadje, kaj pomeni tako ogromen festival, recimo za področje, kaj pomeni organizacija takega festivala, kje se vse začne, kaj vse mora poskrbeti. Medtem ko prvi dan je namenjen študentskemu filmu, Student Cuts Film Festival, ki se pravzaprav zelo intenzivno širi, ne samo tukaj pri nas v Mariboru, ampak tudi potem po partnerskih institucijah. Predvajan je že bil v Zagrebu, gre tudi v Sežano. In videli bomo marsikaj, mislim, da letos bomo predvajali nekaj 45 filmov iz 14 držav. Tudi mariborske? Tudi mariborske, tudi naše, ki so bili letos zelo uspešni, to že lahko povem, in bi bilo škoda zamuditi, tako da v kinu Udarnik se bo vse skupaj dogajalo celo sredo 4. Junija. Več informacij seveda možno dobiti tudi na spletu www.medijskidan.si ali pa www.studentcuts.eu, kjer je ves program, vsi vpisi in mislim, da nobenemu ne bo žal, če bo prišel. Povedali, to ni namenjeno samo študentom medijskih komunikacij, celoten dogodek? V bistvu vsem. Dogodek je popolnoma brezplačen, vsak, ki bo prišel, je dobrodošel. Pripravljamo tudi določene nagradne igre, tako da bodo obiskovalci lahko imeli tudi nekaj od tega. Obiskovalci v kinu Udarnik bodo za svojim prihodom lahko izbrali tudi najboljši film, po njihovem mnenju, kar zna biti še posebej zanimivo. Na koncu bodo seveda slavnostne podelitve nagrad in vse, kar spada zraven k festivalu. In pa zvečer v Sačmutu drugi dan za konec takšnega dogodka, kot se spodobi po študentsko. Vabljeni tudi vsi ostali, da ne bo samo potem študentsko barono, ampak tudi mogoče malo širše. Tako, nakratko samo za konec, prihodnost, kje se vidite, Aleksandra? Jaz najverjetneje v tujini, zato ker me to vleče tujina, ker zdaj že grem drugič na izmenjavo, pa najverjetneje si še prakso oziroma si že rihtam in kolegami ureja, tako da ne pri nas. Nina? Mene zanima tudi tujina, ampak če bi dobila kaj doma, bi raje ostala doma, ne vem kako, novinarsko delo, ne vem, res. Ampak če bo treba, pa grem tudi v tujino. Tako tukaj zala svoje znanje oziroma s trebuhom za kruhom, če drugače ne bo šlo. Uspešno se vidimo naslednji teden, kot rečeno sreda in četrtek, medijski dan, pika.si je spletna stran, na kateri je možno najti vse od A do Ž o vsem skupaj.